Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novi oddaji iz našega studija, v kateri tokrat gostimo pomurskega poslanca Dušana Radića, ki ga sedaj že lepo pozdravljam tukaj ob meni. Lep pozdrav vsem vašim gledalcem in gledalkam. Hvala, da ste se nam pridružili v našem studiju. Dobrodošli seveda tukaj. Povejte nam, kaj vam te dni kot poslancu jemlje največ časa? Največ časa zdaj priprave na naslednjo sejo državnega zbora, ki bo naslednji teden. Zelo veliko odborov je, zelo veliko tem. Mislim, da od časov, ko sem jaz nastopil svoj mandat, je to najbolj obremenjena seja, kajti o največ zakonih se bo razpravljalo. Torej, aktivni ste v veliko odborih, to pomeni veliko dela, nekega veliko priprav, kot ste sami dejali. Kateri je mogoče najbolj zahteven za vas? Odbor? Ja. V dveh zelo obremenjenih odborih sem, to je odbor za pravosodje in odbor za notranje zadeve in lokalno samoupravo, in tem je več kot dovolj. No, torej, v zadnjem času so bili izjemno aktualni delavci, migranti in tudi Pomurje, bi lahko rekli, je zelo povezano z njimi. Zelo veliko delavcev, migrantov je tukaj, zelo veliko se jih vozi delat v Avstrijo. Pa pustimo razloge za to, pa se lotimo kar te problematike, na katero so oni opozarjali, torej na doplačilo dohodnine, ki jih je precej obremenilo, šlo je namreč za zelo velika doplačila. Nekako so se zbrali, se organizirali, vlagali referendumske pobude. Kako ste vi gledali na to celo situacijo? So se obrnili tudi na vas? Ne, na mene osebno ne, vendar, gledajte, mene je mogoče najbolj motilo, da se je govorilo o dvojnem obdavčevanju, kar seveda ni res. Ne. Gre samo za plačilo razlike dohodnine, kajti Avstrija in Slovenija nimata istega sistema obdavčevanja plač. Naj pa povem še nekaj. Naši poslanci iz Primorske so rekli, da se še več ljudi kot v Avstrijo vozi iz Slovenije v Italijo na delo, in glej ga zlomka, tam ni nobenega doplačila dohodnine, kajti podobna ureditev davčne politike je velja v Italiji in Avstriji. Torej, to ne velja za to, da bi Slovenija, zelo huda izraze smo prebrali na tistih transparentih in jih tudi slišali, da krademo, da smo lopovi in da ne vem kaj. Gre samo za problem, da ima Slovenija drugačne davčne stopnje, kot jih ima Avstrija. Ti veliki zneski, ki so se pa pojavljali na teh položnicah, pa po mojih informacijah ne izvirajo samo za tekoče leto. Ljudje so, ne vem iz kakšnih razlogov, prenehali plačevati. Sami vemo, da se je stvar začela leta 2006, doplačila dohodnine. In potem se je to z leti kopičilo. Imam celo soseda v moji vasi, ki bi naj pri njem izvedli celo rubež zaradi neplačila te dohodnine. Potem je stvar prišla na Ustavno sodišče. Ustavno sodišče je odločilo, da smo pred zakonom vsi enaki. Vemo, leta 2006, za časa ene druge vlade, bi lahko rekli, da so se podeljevali odpustki tem delavcem, migrantom, in jim ni bilo potrebno doplačevati dohodnine. Potem je Ustavno sodišče odločilo tako, kot je, da smo pred zakonom vsi enaki, in od takrat je prišlo do tega, da bi naj delavci, migranti, ta manjkajoči znesek plačevali. Potem je prišlo do organiziranja delavcev, migrantov v ta sindikat delavcev, migrantov Slovenije, so vložili pobude za referendum. Potem marca 21. se mi zdi, so po pogovoru s premijem Cerarjem potem to želeli umakniti iz ne vem kakšnega razloga. Je spet potem gospod Cvetko, ki je bil takrat predsednik, odstopil, zamenjali so vodstvo in vložili 6 teh referendumskih pobud. Sami pa v medijih na veliko razglašali, da gre za zlorabo inštituta referenduma, ki seveda po ustavi pripada prebivalcem, državljanom Slovenije. Sami pa so že v začetku rekli, da bodo ta institut referenduma zlorabili. Potem je predsednik državnega zbora, gospod Brglez, pač povedal, da ne bo dovolil tega, da bi se zlorabljala zakonodaja v Sloveniji. In zdaj nas seveda kot ponavadi čaka reševanje tega spora pred Ustavnim sodiščem.
Drugače pa v ozadju potekajo aktivni pogovori s sindikatom delavcev migrantom in vlado in mislim, da se bo stvar v najkrajšem času rešila. Če ne drugače, z dvigom splošne davčne olajšave, zaenkrat je predlog sicer opozicijski, da bi se ta naj dvignil na 7000 evrov. Mislim, da bi se večina teh doplačil s tem popolnoma ukinila. Torej bi ves ta čas problem bolj v pomanjkanju dialoga, kot pa v sami problematiki, kot so govorili delavci migranti, ali kaj vi menite? Glede, to se vleče že 10 let. Ne? Rekel sem za te odpustke, ki jih je podeljevala neka vlada. Potem pa so delavci migranti mogoče dobili tudi kakšno navodilo. Naj tega ne plačujejo, da se bo to uredilo. Sklep ustavnega sodišča pa sklep ustavnega sodišča. Ne? Tu ni priziva. Referendumske pobude, torej vlaganje teh pobud, je torej bil napačen način, po vašem mnenju? Meni se zdi, da je bil napačen. Vsekakor so upozorili na to problematiko še bolj z drugačnim pristopom. Ne? Pa tudi sami so razglašali po medijih, da pojma nimajo, o katerih zakonih gre, o teh 6 zakonih, toliko, da se pobuda gre torej popolnoma za zlorabo. Ne? No, nekaj časa so potem tudi govorili, da bi želeli vsaj povrnitev potnih stroškov, povrnitev malic, ki jim jih Avstrija ne krije. Kaj mogoče menite o tem? Glejte, v Sloveniji je to drugače. Ne? V Sloveniji ta del ti ne gre v pokojninsko osnovo. To je en socialni korektiv, so ti potni stroški. To so še ostaline enega prejšnjega sistema. Kilometrina, potni stroški, malica. Ne? Mi smo edina država v Sloveniji, v Evropi, ki ima urejeno, da delavec dobi plačano malico in pol ure ne dela takrat, ko je malica. Ne? V Avstriji pa 1 uro ne delaš, za malico si pa poskrbiš sam. Kaj pa sicer delovna mesta in mladi v Pomurju? Veliko jih je moralo oditi, mogoče so bili prisiljeni oditi na delo v tujino, ker tukaj niso našli zaposlitve. V luči tega problema delavcev migrantov se jih je nekaj tudi odselilo. Kako vi gledate mogoče na to, da je predvsem težava v tem, da tudi mladi ne najdejo zaposlitve tukaj? Glejte, Slovenija zdaj v kratkem bo praznovala 25-letnico samostojnosti in Pomurje je bilo, lahko rečemo, skoraj da gonilo razvoja Slovenije. Spomnimo se Mure, to je bilo preko 6000 ljudi zaposlenih. ABC Pomurka je zaposlovala 9000 ljudi. Gonilo živilske industrije takratne Jugoslavije. Potem smo imeli tu potrošnik, da ne naštevam vseh teh podjetij, niso se prilagodili tržnim razmeram. To iz socializma v kapitalizem je najslabše prešlo prav v Pomurje. Absolutno ni bilo vodjem, direktorjem teh podjetij jasno, kako se pa zdaj stvari streže. In to se vleče zdaj že več kot 20 let. Ta propad podjetij, novih delovnih mest pa s čarobno palčko nihče ne more ustvariti. Je čas, da Pomurje končno naredi tisti preskok, kako je videti mogoče regijski razvoj, mogoče iz Ljubljane, malce iz daljave. Kako tam gledate na Pomurje? Ja, jaz nič od tam ne gledam, jaz odgledam od tud, ja, ne, v Ljubljano. Neke velike industrije me zelo veseli, da ni v Pomurju. Pomurje je ena oaza neokrnjene narave. Najbolj me boli srce, to sem že 100-krat povedal. Ko pridem v en ta velecenter in si zaželim paprike, čisto navadne, in je rumena, in je rdeča, in še ne vem kakšne barve, vse so istega okusa, vse prihajajo z Nizozemske, mislim, brez okusa so, samo po barvi so paprika. Potem gledam česen iz Francije. 25 dekagramov, sem prejšnjič gledal, stane 6,5 evrov. Se pravi, skoraj 30 evrov stane kilogram česna iz Francije. V moji mladosti, pa tudi zdaj imamo doma velik vrt, smo večino tega pridelali doma. Pa ne rečem, da bi si s tem ljudje pomagali. Poglejte, uspešno storijo lušta. Slovenija je ponorela za tem paradižnikom. Zakaj ne bi pridelovali tudi paprike, čebule, česna. Prekmurje bi lahko bilo, in potem poslušam zgodbice o lokalni oskrbi v Pomurju, da niti se lokalno ne oskrbimo. Njive in njive, mogoče so nekatere tudi prazne. Jaz ne vem, kaj ljudje vidijo v tej pšenici, koruzi in vseh teh. Mi bi lahko bili druga Nizozemska. Ne vem, če poznate podnebje na Nizozemskem. Pri nas bi to raslo tudi mogoče brez rastlinjakov. Vse to. Tu je priložnost Pomurja.
Potem ena od razvojnih strategij, to smo se prav prejšnjič pogovarjali, bi bilo kolesarski raj Evrope, bi lahko postalo Pomurje. Zaradi ravnega terena, od izvira reke Mure do Bad Radkersburga v Avstriji je narejena kolesarska steza. Uh-huh. Če bi jo mi podaljšali do Lendave, bi privabili ogromno število turistov, ki bi pri nas zapravili tudi kaj denarja. Mogoče prespali kakorkoli. To so te mehke variante turizma in pa seveda lokalne oskrbe z izvozom vseh teh naših izdelkov. Uh-huh. Jaz ne vem, kako je lahko paprika, ki se pripelje z Nizozemske in potem ne vem, kako dolgo še v hladilnikih, zdrava, ko si jo doma razrežeš. Uh-huh. Torej, menite, da bi Pomurje moralo staviti predvsem na turizem, na sonaravni turizem, absolutno, na vse te prednosti, ki jih že imamo dane in jih še dodatno razvijati? Absolutno. Uh-huh. V kaj bi vi mogoče vlagali? Jaz osebno, ker sem velik ljubitelj česna, v česen, če bi me ognjiva. Zelo zanimivo. Prej ste omenili lušt, prej ste omenili tudi papriko, no lušt načrtuje pri Beltincih gradnjo rastlinjaka, v katerih bi gojil tudi papriko, ampak se je zataknilo pri koncesijah za vodo. Mogoče kakšna informacija o tem, kako se bo dalo to rešiti? Mislim, da se vsako stvar v Sloveniji da rešiti. Uh-huh. Pozivam gospoda iz Lušta, naj kontaktirajo ministrstvo ali pa osebno mene. No, če nadaljujeva potem z nekim razvojem regije, verjetno v tej luči tudi vidite odprtje elektrificirane proge Pragersko-Hodoš. Ki se bo zgodila ta teden. Kmalo, ja. Tako. Ja, odprla jo bosta Cerar, odprl jo bo skupaj z njim gospod Orban. Gre za kar velik dogodek. Kako gledate na to? Glejte, železnica je v zgodovini vedno pomenila gonilo razvoja. Kamorkoli je prišla železna cesta, tisti kraj se je neverjetno razvil. Ne? V Sloveniji se je v železniško infrastrukturo v zadnjih 60-ih letih izredno malo vlagalo. Ta del, 109 km od Pragerskega do Hodoša, je stal 460 milijonov evrov. Od tega je iz evropskih kohezijskih sredstev prišlo 230 milijonov. Gre za najmodernejšo progo, katere naj ne bi bilo treba sploh popravljati 50 let. Skrajšanje časa vožnje lokomotiv tovornega prometa za 40 minut čez Slovenijo, za potniške pa 20, seveda, zaradi ustavljanja na postajah. Dovoljena hitrost 160 km na uro, prav zanima me, kako bodo reagirali prebivalci ob progi, ko bo prvi vlak za 160 km na uro predrvel mimo. Mislim, da so urejene tudi vse zapornice, vsa nivojska križanja na kompletni progi, na vseh 109 km. Jaz sam se vsakodnevno vozim v Ljubljano in bi bil izredno vesel, če bi se v Murski Soboti lahko vsedel na ta električni vlak in v uri in 15 minut prišel do Ljubljane, kar ta proga gotovo dovoljuje. Gle pa za zadnji manjkajoči odsek železniške povezave, tako imenovane TENT 6, to gre od Barcelone preko Lijona do ukrajinske meje. In zdaj smo torej končno tudi mi Slovenci, zato je tudi Evropska unija dodala polovico vrednosti investicije. Da smo končno povezali ta izredno pozdravljam to, mislim pa, da se bo tudi precej povečal promet na tej progi. Na več kot 100 vlakov dnevno. Rekli ste, ponavadi proge prinesejo, ponavadi te elektrificirane proge, modernizirane proge prinesejo tudi dodatni razvoj. Kakšna priložnost je to za Pomurje? Jo bomo znali izkoristiti? Upam, da. Gotovo bo kakšen investitor prepoznal prednost tega, da je zdaj, gledajte, zdaj smo povezani tudi z avtocesto. Murska Sobota je res postalo eno stičišče, križišče tudi s vsemi temi prometnimi, zdaj z infrastrukturo prometa. In izredna priložnost je za vse tuje investitore. Upam, da kdo gleda. No, torej, pa če nadaljujeva z regionalnim razvojem, govorila sva o turizmu, govorila sva o tej progi. Kaj mogoče še vi vidite kot tiste potencijale, ki bi jih Pomurje moralo razvijati, na kateri bi moralo mogoče jahati konja naprej? Vsekakor turizem, vendar ne masovne, ne? Potem uničimo takoj to našo prekrasno prednost. Sami ste tudi gotovo bili v teh, naprimer, na kakšni turški obali, na to več ni turizem, to je industrija. Ne? Nikakor ne v takšne okvire. Glejte, če se pripelješ na Goričko, če si iz katere... Imel sem en primer, ena gospa je bila, ki je bila doma iz Toskana, Italijanka. In ko smo jo pripeljali na Goričko, ona je rekla, da lepših krajev na svetu ni. Pa mi smo rekli, pa to ni mogoče, kaj, pa vi ste doma iz Toskane. Ne, ne, to. Pri nas je industrija. Vi pa imate takšno lepoto, takšen mir,
moramo se zavedati, da je Slovenija četrta najbolj varna država na svetu. Četrta najbolj varna država na svetu. To prednost bi morali izkoriščati. Tudi to. Ljudem danes zaradi vseh teh dogodkov, ki nas obkrožajo, ogromno pomeni varnost. Hvala Bogu, da smo pozabljeni od Boga v tem našem kotičku. Mogoče je pa to prav priložnost za razvoj. Prekmurci smo znani tudi kot zelo gostoljubni ljudje. Kulinarika. Absolutno. Kulinarika, se vedno ohecam, ko pridejo. Kuk je pa tole dober pri nas? Ja, seveda je dober, ne? Če je pa še zastojn, pa toliko boljše, če se pohecava. Kaj pa Evropska prestolnica kulture, tudi Lendava se je odločila potegovati za ta naziv. Je to drzna poteza? To je precej drzna poteza. Upam, da jim bo uspelo. Kajti Lendava je pa res prav mesto ob meji in mogoče bo tudi to prevagalo na to ali ono stran. Upam, da na to, da bo postala Evropska prestolnica kulture. No, zadnji dni pa je v medijih tudi zelo odmevalo dejstvo, da je prišlo do odprave davčnih blagajn, ki so tako zelo burile duhove za društva, predvsem tam do 5000 evrov. Kaj to pomeni za te gasilska društva, gasilske veselice? Ja, za gasilske veselice ni prevelikih sprememb. Zdaj pa gre za te srečke, ki jih prodajajo, pa potem tudi za koledarje. To je bil pa res skoraj presedan, da so tam bi najpisali davčne račune. To se pravi, za društva do 5000 evrov letnega prometa je odpravljena uporaba davčnih blagajn. Seveda se je zakon pokazal v praksi, mogoče včasih za preostrega. Mogoče bo prišlo do še kakšnega popravka. Nekateri zakoni se menjajo skoraj vsako leto, to sem se zdaj že naučil. Praksa pokaže, kaj je prav in kaj ne. Pa menite, da so bile davčne blagajne pravilne odločitve v smeru, v katero Slovenija mora iti? Glejte, ljudje so bili spet iz časov socializma navajeni na marsikaj. Ne? Malo več reda ljudje bi zahtevali, dali pa nič. Ne? Vem, zelo na trenutke je uporaba teh davčnih blagajn zelo težka zaradi teh internetnih povezav in tega imam prijatelja, ki je tudi podjetnik in rekel, jaz ne bom ustavil prodaje zaradi tega, se imajo potem možnost prinesti to v potrjevanje, ne vem koliko dneh. Glejte, v drugih državah je davčna zakonodaja regulirana. Potem dosti krat poslušamo, da smo izredno visoke davke imamo. Ni nas med prvimi 15 na svetu po davkih. Ne? Vse države na svetu imajo davke, zaradi tega, ker se z tega financira vse drugo, kar obstaja. Šolstvo, zdravstvo in da ne naštevam naprej. Zdaj pa pravilna uporaba, če bo to prineslo razcvetu in razvoju Slovenije, vsekakor podpiram. Prvi podatki kažejo, da se je nabralo kar precej več sredstev kot pred uvedbo davčnih blagajn. No, zanimivo pa, če se dotakneva še nekoliko odnosov Slovenija, Hrvaška, Slovenija, Avstrija. Tudi v času begunske krize je bilo predvsem na južni meji precej napeto. Kaj mogoče opažate vi, kako je sedaj, pogovori se nadaljujejo s Hrvaško, kako bi vi komentirali sodelovanje z našo južno sosedo? Tu spet moramo razlikovati, kje se je to dogajalo. Ne? Prav včeraj smo imeli pogovor na policijski upravi v Murski Soboti in so rekli, da so izredno dobro sodelovali na odseku, ki ga varuje policijska uprava Murska Sobota in nadzira seveda. Drugače pa je bilo tam nižje, predvsem vemo kje. Ne? Sami so povedali, da gre za izredno dobro sodelovanje med policijama, z Avstrijo tako ali tako, potem včasih slišimo, da je ne vem kakšne zastoje so zdaj na meji, da Avstrijci kontrolirajo, če imaš Mursko Soboto registracijo, se včasih peljem tam po bližnici, čez Avstrijo domov, je samo pozdravček od avstrijskega policista, drugače pa upam, da se smo vsi del ene velike evropske družine z nevidim nobenih problemov. Begunska kriza pa mislim, da je zaenkrat mimo. Kar je migrantski tok, spet mora valočevati. Videli smo, da je bilo tu beguncev manj kot polovica. Šlo je predvsem za delavce migrante. Angela Merkel pravi, da bodo do leta 2020 vsi spet odšli, kar pa jaz malce dvomim iz Nemčije.
No, vse v Sloveniji je zatišje glede migrantov kot taki, čeprav kriza kot taka, sploh v Sredozemlju lahko vidimo, kaj se dogaja, je še vedno močno prisotna. Ali menite, da bi morale evropske države bolj suvereno nastopiti na tej poti, stopiti skupaj in mogoče poskušati rešiti to težavo na drugačen način? Problem se rešuje tam, kjer je nastal. Ne? Zdaj to povabilo gospe Angele Merkel, Refugees Welcome je povzročilo ves ta kaos, ki smo ga uspešno obvladovali ob tej priložnosti. Vedno, ker imam priložnost, bi se najiskrenejše zahvalil vsem deležnikom, ki so poskrbeli, da res ni bilo nobenih problemov s temi migranti. 99,5% Slovencev niti videlo v živo, ni nobenega migranta. Torej, reševanje krize tam, kjer je nastala, ne? Mogoče pa še odpravo teh, ki so krizo povzročili, kar pa so seveda sanje. No, pa če se za konec nekako dotakneva še političnega parketa v Sloveniji, nekaj je bilo teh perečih tem, pa bih mogoče nakratko pokomentirala, izstopi iz SDS so bili zelo zanimivi zadnje čase, potem tudi nek padec priljubljenosti premieru Cerarju. Kaj vi menite o teh stvarih? Glede, to je čisto njihova interna zadeva, izstopi in vstopi v stranko, so pač prisotni. To niti ne želim komentirati, pač je njihova interna zadeva. Padec popularnosti vlade, glede, včeraj je bilo v enem od slovenskih medijev, da več kot 70% Slovencev že sploh ne bi volilo nikogar. Ljudje so apatični, ne? Ljudje imajo dosti vseh teh razprav, obljub. Problem je v tem, da 8 milijard evrov od leta 2008 je BDP Slovenije manjši, je leta 2015 je bil 8 milijard evrov manjši kot leta 2008. In sanjati o ne vem kakšnih uspešnih prebojih, gradnjah nekih tovarn, infrastrukturnih projektov je skoraj da nesmiselno. Dokler se gospodarstvo ne pobere, kar se pa zelo aktivno pobira, predvsem izvoz nas rešuje, predvsem na nemško tržišče. BDP se tudi pomika, zmanjšali smo dolg, več kot 500 milijonov evrov letno manj plačujemo obresti, kar je izjemna cifra. Počasi se giblje na bolje. Če vlada ni priljubljena, kar očitno sedanja ni, po mojem vlada dela dobro. Ne, ker vedno vsem ne moreš, kot bi rekli prekmrci, nagoditi. Ne? Kaj pa mogoče ta apatičnost, kot ste sami dejali, predvsem do političnih odločitev, kaj bi lahko storili, da bi mogoče to spremenili pri ljudeh? Glejte, če bi jaz bil gledalec, seveda sem gledalec, in bi si vklopil TV tretji program RTL in poslušal včasih te razprave tam, ne? Bi tudi spadal v to kategorijo, ne grem se več. Pri nas zelo lepo je bilo, da je na enem od teh kanalov je bilo, da je papež rekel, da se je začela tretja svetovna vojna. Moj dodatek je bil, pri nas se še druga ni. Ne? Mi polovico časa porabimo o tem, da se razpravljamo o tem, kaj se je zgodilo po drugi svetovni vojni. Zdaj pa seveda še ti zapleti od vojne za osamosvojitev. Spet kdo, kdaj, kje, mogoče bomo spet imeli dve proslavi, v to sem prepričan. Ta razdvojenost Slovenije, če bi enkrat stopili skupaj, bi nam šlo mnogo bolje. Torej, ukvarjanje s polpreteklostjo nas drži v preteklosti. In pa seveda še s precej 70 let staro preteklostjo. Bi v koncu mogoče še karkoli sporočili našim gledalkam in gledalcem, ki so nas spremljali skozi ta pogovor, kaj dodatno izpostavili? Ja, vsekakor bi ob srebrnem jubileju Slovenije rad vsem Slovencem zaželel. Vsi skupaj upajmo, da bo bolje in prepričan sem, da bo. Najlepša hvala, da ste nas obiskali v studiu in hvala za ta pogovor. Hvala vam. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, da ste bili v naši družbi. Spremljajte nas seveda še naprej. Nasvidenje.